First Lego League je raziskovalni program, ki že vrsto let mladim skuša približati znanost in v njih zbuditi radovednost, podjetnost in skupinski duh. Letošnja tema je v vesolje. Mladi pa so za projekt raziskovali prehrano astronautov, predvsem tisto, ki se zelo drobi. Ko gre v njihove oči, v nos, lahko poškoduje tudi natančne inštrumente, ki jih imajo na mednarodni vesoljski postaji. In zato so se domislili vesoljskega slinčka. Ta ima posebne filtre, vhod za zrak, rokavice, mislili so tudi na vonj, ki ga potrebujemo, da hrano lažje okuša. Položaj rokavic je tako narejen, da se lahko dotaknejo večino prostornine slinčka in si odprejo tudi spodaj ventil za zrak. Je pa tudi tako narejen, da se ga da prat. Izdelali so tudi slinček, ki bi bil lahko uporaben na zemlji in ne samo zato, da ne umažemo kavča, ko pred televizorjem jemo prigrizke. Naprimer bolnikom na kemoterapiji, ki imajo zelo slab imunski sistem in ne smejo priti v stik z različnimi potencialnimi prenašalkami okužb. Tekmovanje je sestavljeno tudi iz tekme robotov, pomembne pa so tudi vrednote, ki jih mladi razvijajo. Kako smo sodelovali med sabo, kako smo se v bistvu naučili, da smo vsi pomembni in da ne smemo zapostavljati drugega, kar nam bo zelo prav prišlo tudi po tem življenju.